Ločevanje odpadkov postaja stalnica v slovenskih domovih. Ločeno zbiranje pa je pomembno tudi na javnih prireditvah. Podjetja, ki se ukvarjajo z odpadnimi produkti, veliko pozornosti namenjajo osveščanju prebivalcev o tem, kako pomembno je ločevanje za nas in naše okolje. Interseroh, družba za ravnanje z odpadnimi produkti, je prvo podjetje v Sloveniji, ki je začelo spodbujati in organizirati ločevanje odpadkov na krajih, kjer se srečuje in druži večje število ljudi, tudi na prireditvah. Skupaj z organizatorji in lokalnimi izvajalci javne službe ravnanja z odpadki vabijo obiskovalce dogodkov, da čim bolj natančno ločujejo odpadke. Na takšnih prireditvah nastane še posebej veliko odpadne embalaže, kamor sodijo plastični lončki, plastenke, pločevinke ter druge vrste embalaže, ki jo je mogoče reciklirati. Podjetje Interseroh je kot generalni sponzor ločevanja odpadkov sodelovalo že na dveh javnih prireditvah v Ljubljani, na Škisovi tržnici in na šestem DM-ovem teku za ženske, ki se ju je skupaj udeležilo več kot 25 tisoč obiskovalcev. Z javnim podjetjem Snaga Ljubljana so na obeh dogodkih postavili več kot 200 zabojnikov za ločeno zbiranje plastične embalaže, mešanih komunalnih odpadkov in steklovino. Organizacija ločevanja odpadkov na takšnih prireditvah je zelo zahtevna, saj postavitev zabojnikov ne sme motiti poteka prireditve in gibanja udeležencev. In kako na prireditvah poteka praktični prikaz ločevanja odpadkov? Na prizorišču sta posebni stiskalnici za vso ločeno zbrano embalažo in mešane komunalne odpadke, ki so jih prinesli iz zabojnikov. Stiskanje odpadnega materiala je nujno, saj zavzame manj volumna, poleg tega pa je lažji in cenejši tudi transport v predelavo oziroma na deponijo. Pogoj za učinkovito recikliranje je, da je odpadna embalaža že na izvoru zbrana ločeno od ostalih odpadkov. V Intersehu predlagajo, da bi ločevanje odpadkov v prihodnje uvedli na vseh večjih prireditvah v Sloveniji. Zaradi dobrih rezultatov ločevanja odpadkov in velike odmevnosti akcij, jih k sodelovanju vabijo tudi organizatorji drugih prireditev.